Ta del je v bistvu dosti nenavaden, no. Kot foley artist in sound designer obenem, a ne. Moraš biti pozoren in moraš interpretirati vsako recimo stvar v filmu ali pa kjerkoli videu, ki bi v bistvu imela lahko nek zvok, nek oddan zvok, a ne. In moraš biti v bistvu dosti pozoren, koliko soundu dodajaš in kakšno teksturo bo imel nek zvok oziroma nek objekt, a ne. Kakšno zvočno teksturo bo imel in kako jo boš ti dejansko posnel in kakšne materiale boš uporabil, kje boš posnel, pa še veliko variabil je tukaj noter. Jaz osebno veliko stvari pač posnamem tukaj, pač v prostoru, v sobi, a ne. Za kakšne stvari grem pa tudi ven, a ne, kot recimo snemanje vej, snemanje ambience, gozdu recimo, kar se tiče te atmosfere, grem jaz velikokrat enostavno v gozd in tam posnamem stvari, ker pač tako je, a ne. Meni so dosti zanimivi, kar se tiče zvoki na železniških postajah. Tam dobim velikokrat inspiracije za zvok, kar se tiče, kaj bi posnel, kako bi posnel, da pol imam neko svojo banko, ki jo lahko pol nekako uredim pa organiziram, poimenujem, da pol vem, kako jo to uporabiti v filmu, a ne. Dobiš nek film v roke za narediti zvočno podlago, sound design, foley design, velikokrat lahko pride do kakšnih problemov, no. Ali pa zatikanja, kakšnih zank, ki se ti ne zdijo od začetka toliko jasne, a ne. Ena izmed teh je, ko dobiš nek predmet v filmu, pa dejansko nimaš recimo originalnega zvoka, pa se pol v bistvu malo vprašaš, kako bi to dejansko zvočno podložil, ne. Jaz grem pol recimo na internet malo pogledat, pa sam poslušati tudi druge zvočne učinke, kaj kakšni interpretirajo ali pa kaj pride zraven, kaj gre zraven. Malo poslušam tudi teksture same, kar je posnet, pa jih malo primerjam eno z drugo, kaj je podoben, kaj ima podoben zvok. Dosti lažje boš prišel do ideje, če imaš nek mindset, nek odprt, da ne misliš, kaj bi nekam spadalo, ali pa kaj ne bi nekam spadalo, da enostavno sam greš, pa nekaj posnamaš, pa je to vse, kar takrat misliš. Takrat, ko editiraš, pa primerjaš, takrat se ukvarjaš, kaj bi dejansko šlo k kakšnemu predmetu.